Dober dan vsi skupaj, smo na Alpe Gran Fondo, vroče bo. Lep pozdrav vsem udeležencem današnje druge izvedbe dogodka. Prva je spust iz Pavličevega sedla. Cesta veste, da je kar močno poškodovana, ovinkasta, strma, bodite pazljivi. Alpe Gran Fondo je dolg 130 km z 2000 višinskih metrov. Prvi 4 km je zaprta vožnja za vozilom in na začetku klanca se dirka uradno začne. Tempo na začetku ni bil tako visok, kot sem mislil, zato sem se premaknil naprej in vlekel. Slikca je tudi! No, vsaj za slikco. Naslednjih par minut sem se držal malo bolj spredi, dokler niso napadali. Malenko sem dvignil tempo in jih probal držati, a enostavno ni šlo in sem šel v svoj tempo. Z mojim tempom sem počasi nabiral lepo skupinco, tako da smo imeli na klancu kar lep tempo in do vrha ujeli kar nekaj kolesarjev. In smo na vrh Črnivca. Sledil je 7-kilometrski hiter spust v dolino. Ko smo končno prišli v dolino, smo se odločili, da moramo ujeti prvo skupino. Tako smo delali menjave in po kratkem času ugotovil, da so bile te menjave malenkost predolge. Krajše menjave! Krajše menjave! Delali smo krajše menjave, skupinca je šla hitrejš in po 7 kilometrih smo že videli prvo skupino. Nismo daleč! Tako smo stisnili še tiste 3 kilometre in jo ujeli. Gremo naprej. Glike pustimo se navadili. Tempo skupine ni bil zelo visok, tako da smo se imeli fajn, malo pogovarjali in šparali energijo za klanec. Kratek počitek. Pred začetkom na 6,5 kilometrski klanc na Pavličevo sedlo sem vzel še en gel. Zdaj lahko uporabiš kodo Alpemat za 10 evrov pusta pri nakupu na 60 evrov. Marko, si kakšen spredi? Kaj sedati? In klanec z Logarske doline na Pavličevo sedlo se je začel. Na tem skoraj 9% klancu se je tempo zvišal, tako da sem šel po svojih močeh. Po 28 minutah sem prišel do meje, kjer je bila menjava bidona. Stran vršunga pa 13. Stran vršenga. Pukan. Gasa zdaj Matjaž. Tukaj je bila uradno okrepčevalnica, nato pa krajši spust. In pridemo na dolg spust po zelo slabi cesti z zelo dobrim razgledom. Evo spust. In potem je rabil en pomoč. Ja. Ja, glasno, jaz sem bil čisto zdaj čakam že 10 minut, ne. Dej tank, zdaj ti dam na cilj, da ti obrnem, imaš še ključek, kot mogoče? Je noter. Super, hvala. Moram pomagati sovojaku. In nedolgo zatem se je zgodilo tole. Šel sem čez luknjo toliko močen, da me je tudi v rokah zabojel, ker sem šel čez. In v tem momentu se je zlomil nastav za kamero.
Ker nisem imel nobenega plan B, sem držal kamero v ustih in zato je tok čuden kot. Sem zlomil nosilc. Sledil je 5-kilometrski položajši vzpon na Jezersko. Kako bi še dal kamerco? Se nimam kam dati. Upam časovno. 2 uri. Glih na polovici sem. Ker sem res hotel posneti celo dirko, sem se odločil, da bom kamerco držal kar v ustih. To je nekako oteževalo pitje vode in prehrano in sem sam sebi rekel, da bom že nekako to naredil. Cel klanček sem imel malenkost manjši tempo, ker sem hotel, da me 2 iz ozadja ujameta, da bi imeli lepo skupinco na spustu. Na vrhu sta bila za mano samo še 100 metrov. Sledil je spust na Zgornje Jezersko, kjer se je eden od 2 zgubil, tako da me je dohitil samo Andrej Dolenc. Delala sva res lepe menjave. Ti se ti je podlomil, Stari že dol. Čez eno luknjo sem šel vrniti. a res je. Smo povedal kamero, kaj? Da je kabel držal. Znava 35 km. V preddvoru je bil 500-metrski makadam, kjer ni bilo nekih težav. Nekaj časa sva bila še sama, potem pa sva opazila, da se ena skupinca bliža. Ta naj je ujela po 7 kilometrih in imela zelo visok tempo, saj sta Avstrijca vlekla njeno kolegico in po parih minutah ugotovil, da sta bila zelo velikokrat v zavetrju motorja. To nekako razloži, zakaj smo imeli naslednjih 5 km skoraj 48 poprečna. Tik pred Komendo je njihova kolegica na klancu odpadla, tako da sta Avstrijca kaj hitro zapustila naša skupinca. Ostalo nas je 5, kjer smo delali menjave in se izogibali motorja. Ker od Jezerskega nisem nič jedel in skoraj nič popil, sem bil čisto na koncu z močmi. Tudi v skupini 2 nista mogla čist nič vleči. Tako smo se malo ustavili, pogledali, če je kakšna skupinca za nami, ni bilo nobene in sledil je napad. Ta v belem dresu je šel, ker je videl, da si ne more z nami pomagati. Dolenc mu je sledil in jaz, ker nisem hotel ostati zadaj, sem pridružil. Ker sem čutil, da sem na koncu z močmi, sem v Kamniku povlekel, kakor se je dal in jih spustil. Pa ne sem zaradi tega, ampak tudi, ker so zadnjih 400 metrov kocke in nisem hotel, da se kaj naredi. Na splošno sem kar zadovoljen, kako sem odpeljal, glede na razmere, ki sem jih imel. Kaj bo nas pustil, smel me? Enemu sem dal, A ja, ukaj gor na ovinku bil. ja, sem mu dal zračnico. Pa malo kasneje mi je, Potrgalo. jaz sem šel glih na eno luknjo sem mogel Ja. poletati. A, Sem to zdaj skoro zdržal. Dobar si šel, kukar si mu tam. Ja, tudi jaz nisem mogel nič. Sveda je bil, res bo vdiha, kaj sem del. Trgal sem ja. Na spustu dol, čez eno luknjo sem šel. Pa sem ga držal v ustih. Od takrat, od Pavliča dol. Ja. Najboljše plele. Vamu. Z Pavliča dol. Pavliča dol, čez luknjo sem šel. Takrat sem ga držal v ustih. Mislim, veš kako, ker sem imel prej čista mehanka, pa 25 še gume, a ne, to čist drugo. Sem bolj naprej, pa to je Zelo dobim, sam to dobim. Tudi hrano si ne zaslužim. Tudi hrane pa pijače, več si ne zaslužim. Malo denarja sem dal očitno. Srečno, pa se vidimo jutri. Še na kratko masažo. Na spustu s Pavličjega sedla je počel tale nosilc. Na srečo ga je držal še kabel, ki je bil preklopljen powerbank, tako da sem imel srečo. Zdaj vem, da takih dizajnov ne bom več uporabljal na dirki, nasploh prijavnine. Fajn bi bilo, da bi bila prehrana avtomatsko vključena že v vsako, ker jaz sem plačal v sredo 57 € in sem dobil sam cifro. Nisem pa dobil bona za hrano pa pijačo. To pa omenjam zaradi tega, ker čisto posod, kjer sem do zdaj tekmoval, je bila zmeri malca in pijača vključena. Ker ljudje avtomatsko pričakujejo, da bo hrana pa pijača noter, glede na to, koliko plačaš. Upam, da si živo, narod se na kanal in se vidimo naslednjič.